Lepo pozdravljeni na še enih besednih postajah Filozofske fakultete. Tokrat predstavljamo knjigo Film, radio in televizija med pandemijo. Izdala jo je znanstvena založba Filozofske fakultete. Uredila pa jo je profesorica Polona Petek, ki jo prisrčno pozdravljam v svoji družbi. Polona Petek je na Filozofski fakulteti diplomirala iz primerjalne književnosti, nato pa je v Avstraliji magistrirala in doktorirala iz filmskih študij. Danes predava na Akademiji za gledališče, radio, film in televizijo in je tudi predstojnica katedre za film in televizijo. V nasprotju za filmske in televizijske študije. Hvala za ta popravek. V nasprotju z večino dosedanjih raziskav komuniciranja med pandemijo, ki se večinoma osredotočajo na družbena omrežja in druge spletne platforme, pa vaša knjiga pozornost usmeri v klasične množične medije, torej film, radio, televizijo. Povejte nam prosim, kako je knjiga strukturirana, pa katera so tista ključna spoznanja, ki jih prinaša. Najprej hvala lepa za to povabilo. Sem vesela priložnosti, da lahko knjigo predstavim tudi v takšni govorjeni obliki. Ja, res je. Ne? Osredotočili smo se torej na tako imenovane klasične množične medije, z izjemo tiska, tega seveda ne obravnavamo in tudi ta fokus na film, radio in televizijo je seveda do neke mere pogojen z mojim domicilom zdaj, se pravi z akademijo, ki se seveda ukvarja z gledališčem na prvem mestu, tudi v imenu, ampak temu pa na to sledijo torej radio, film in televizija. To je torej nekako v fokusu v naši raziskavi, v naši monografiji, ampak segamo pa seveda deloma tudi v sfero novih medijev, se filma, radija in televizije v bistvu ni več mogoče zares popolnoma ločiti, razmejiti od spleta. Spleta bodi si v vlogi neke vrste arhiva, bodi si kot dodatne platforme komuniciranja tudi za klasične medije. No, ampak naša knjiga torej ni razdeljena na morda pričakovane tri dele, film, radio in televizija, ampak so se poglavja tematsko nekako razvrstila v dva sklopa. Ne. V prvi sklop sodijo tri študije javnih RTV servisov. Ta sklop je tematsko in avtorsko tudi mednaroden. Se pravi, imamo tri študije primerov, Hrvaško, ki se osredotoča na javni radio, in Češko in Slovensko, ki se osredotočata na javno televizijo. Drugi sklop je pa filmski in avtorsko povsem slovenski, tematsko pa širši, tudi metodološko širši, ne, se sega od ene take miniaturne, jaz si rada rečem filigranske študije, enega samega kratkega animiranega slovenskega filma. Govorite o Steakhouse-u. Tako, o Steakhouse-u. Pa do dveh premislekov pravzaprav o globalnih transformacijah, ki jih je v gledalskih izkušnjah, pa tudi v filmski estetiki, ne, sprožila pandemija in dodatno, ki jih tudi sprožajo seveda pretočne platforme, ki so s pandemijo prišle zelo v ospredje, ne, in ki so že prej nekako nakazovale neke spremembe, zdaj jih je pa pandemija seveda zelo intenzivirala in pospešila. Oba te dva tematska sklopa uokvirjata še dve uvodni besedili pravzaprav, ne? Torej ta neizbežni uvod, ki sem ga prispevala jaz kot urednica knjige in drugo besedilo Sandre Bašič Hrvatin, ki ga bodo mogoče nekateri bralci brali celo kot najbolj kritično, mogoče celo najbolj pesimistično besedilo v knjigi, ker ga je mogoče razumeti celo kot neke vrste nekrolog medijem in novinarstvu, kakršno smo poznali v 20. stoletju. Torej, obe uvodni besedili, obe Sandra Bašič Hrvatin in jaz sama razmišljava torej o spremembah in trendih, ki se v množičnih medijih torej nakazujejo že dlje časa in so s pandemijo dobili nek pospešek, tudi dotlej neslutene razsežnosti.
Celo tako skrajne razsežnosti, ne, da Sandra Bašić Hrvatin pravi, da bodo novinarji in drugi ustvarjalci medijskih vsebin verjetno kmalo prisiljeni v iskanje neke nove družbene identitete. Se pravi, monografija je strukturirana nekako tako in je torej strukturirana bolj tematsko, kot pa metodološko. Ne, ta metodološki razrez poglavji bi bil pravzaprav nemogoč, ne, ker je eno od bistvenih spoznanj potreba po metodološkem pluralizmu in interdisciplinarnosti. Ne. Zdaj, medijsko krajino, ki jo obravnavamo, smo lahko skrčili na tri klasične medije. Metodologije pa nismo mogli reducirati. V bistvu ne, smo prišli do skupne ugotovitve, da kompleksnost teh sprememb in odzivov filma, radija in televizijo na pandemijo terja preplet družboslovnih in humanističnih pristopov. Kaj so naša ključna spoznanja? Ja, to je zelo zahtevno vprašanje, ker pač enostaven odgovor na to ni mogoč, odgovor je heterogen, je večplasten. Predvsem lahko v tej točki ne podčrtam potrditev naše izhodiščne domneve, ne, da je torej pandemija zelo kompleksen fenomen, ki močno presega zdravstveno krizo. Da je torej fenomen, v katerem so mediji pravzaprav eden od ključnih akterjev. Drži, če dovolite, da se navežem na te spremembe, o katerih ste govorili. Že več let v bistvu spremljamo trende, ki nekako nakazujejo upadanje zaupanja v medije, nekako medijski absentizem, o katerem govori tudi Sandra Bašić Hrvatin. Tudi o zatonu medijev govorimo, sploh tiskanih, ki jih sicer vaša znanstvena monografija pušča ob strani. Ampak vendarle, katere so poteze družbe 21. stoletja, se pravi tiste poteze, ki so najizraziteje narekovale v bistvu ta odmik? Pa ne gre samo za odmik, v bistvu gre za spremembo same paradigme medijske krajine, bi jaz rekla. Sprožile so jo digitalizacije, datafikacija, algoritmizacija. Ja, vse, kar smo vzeli pod drobnogled v naši knjigi, pri čemer je pandemija v bistvu služila kot navdih ali pa kot odskočna deska, ali kot alibi, ne, za to vrstne raziskave, vse to so pravzaprav ne, simptomi, akutni simptomi sprememb, ki jih doživlja družba v 21. stoletju. Ne. In ta moja zdaj medicinska retorika ni lapsus, ne, ampak jo uporabljam namenoma, ker je bila bolezen oziroma naše odzivanje na bolezen v bistvu tisto, kar je te simptome tudi v medijski krajini naredilo akutne. Ne. V nekem bolj znosnem, mogoče celo latentnem ne, stanju so se pa gotovo pripravljali in razvijali že dalj časa. Kaj se torej dogaja? Ne? Na prvem mestu bi jaz poudarila hiperprodukcijo. Povečano, pospešeno in zelo razvejeno produkcijo vsebin, ki segajo od televizijskih oddaj, etabliranih medijskih hiš, filmov, priznanih producentov, pa vse do izdelka slehernika, ne? Ki je z dostopno tehnologijo dobil orodje za produkcijo, z družbenimi mediji pa platformo za razširjanje svojih stališč, mnenj, izkušenj. Zdaj, tej hiperprodukciji je na drugem mestu potrebno dodati erozijo. Erozijo slehernega privida neodvisnosti medijev. V domačem kontekstu se seveda zelo zavedamo političnih pritiskov na javni RTV servis. Pri drugih medijih doma in po svetu lahko opazujemo predvsem stopnjevanje oglaševalskega modela medijske tovarne, o čemer v naši knjigi piše Sandra Bašić Hrvatin. Se pravi, če dalje večja podrejenost politični opciji na oblasti in odvisnost medijev od virov financiranja v različnih javnostih, tako doma kot tudi v svetu, že dalj časa netita pogosto tudi upravičeno nezaupanje v uveljavljene medije. Zdaj, na tretjem mestu se je potem treba vprašati, ne, k čemu se ljudje obrnemo,
ko uveljavljeni mediji v naših očeh odpovejo in se razširi medijski absentizem. Odgovor na to vprašanje spet ni enostaven, ne? Ga je pa gotovo treba iskati v poplavi neodvisnih do neke mere oziroma do nedavnega še nereguliranih, pretežno nereguliranih, tudi neregistriranih glasov, ki jih je največ tam, kjer so korporativni mediji najmočnejši, se pravi v ZDA. Tam so različni youtuberi in podcasteri že zdavnej, ne, zasenčili popularnosti etablirane medijske hiše. V Sloveniji je pa situacija nekoliko drugačna. Ne. Zdaj, za začetek lahko rečem, da medijsko vsekako nismo asketski prostor. Ne. Recimo na simpoziju, ki je bil nekako prvo srečanje avtorjev, ki smo kasneje ustvarili to knjigo. Ne. Na tem simpoziju je sodeloval še nekdo, ki se nam kasneje ni pridružil, to je dr. Marko Prpič, ne, ki je v svoji predstavitvi, svoje raziskave, ne, predstavil ugotovitev, ne, da imamo v Sloveniji v razvid upisanih toliko medijev, ne, tiskanih, radijskih, televizijskih, spletnih, ne, in različne kombinacije tega, toliko jih je, da na približno 800 prebivalcev te države pride en medij. Ne. 800 ljudi v tej državi ima svoj vir informacij, svoj vir resnice. Ne. Seveda pa niso vsi ti registrirani viri mediji enaki po svojem slovesu, po svoji uveljavljenosti, po svoji verodostojnosti in tako naprej. Ne. No, poleg teh, ne, pa v Sloveniji, tudi v Sloveniji, ne, vznika čedalje več neodvisnih, nereguliranih glasov. Zdaj, ta ponudba pri nas mogoče ni tako obsežna, kot je recimo v Združenih državah Amerike, je pa pestra. Ne. Zdaj, tukaj razmišljam recimo o blogih, ki jih pišejo avtori, kot so novinarka Simona Rebolj, pa naš mariborski kolega, profesor Boris Svezjak, pa naš ljubljanski kolega, profesor Jože P. Damjan, pa vse do, recimo, društev, ki delujejo pogosto tudi kar malo anonimno, ne, društvo s toplažnivim medijem, ki razširja svoje prispevke, ne, po družbenih omrežjih. Se pravi, ne, hiperprodukcija tudi v domačem prostoru, ne. In osnovna poteza družbe, ki doživlja te transformacije, je torej skeptičnost, nezaupljivost, ne, ki se kaže torej, pogosto kot nezaupanje do ustaljenih virov informiranja in s tem še dodatno daje zagon tej neodvisni produkciji. V takšnem, ne, preobilju vsebin tudi v običajnih, ne, vsakdanjih razmerah, najbrž ni težko plasirati potrebe po kuriranju, ne, se pravi po urejanju, po selekcioniranju, po grupiranju vse te ponudbe, sploh če je pri roki pomoč, ne, v mislih imam zdaj umetno inteligenco, ki lahko to vrstni intervenciji, temu kuriranju, daje pravzaprav vides, ne, nepristranskosti. Ne. Konc koncev gre za upoštevanje nekih meril, nekih kriterijev, nekih navodil. Zdaj, v izrednih razmerah, ne, ki jih moramo pa z politološkega vidika razumeti kot preskok iz regularne politike v politiko izrednih razmer, oziroma kot preskok iz demokracije v suspenz demokracije, ne, V tem kontekstu pa potreba po kuriranju dobi še nove, dodatne razsežnosti in v bistvu je dobila tudi novo ime. Ne? V angleščini temu pravijo content moderation, ne? Kar ne bi bilo pametno prevesti kot moderiranje vsebin, ampak v bistvu kot nekak odstranjevanje, odpravljanje radikalnejših, ne? Skrajnejših vsebin. Zdaj, upravljavci pandemije, ne, so hiperprodukcijo v izrednih razmerah povezali predvsem z nevarnostjo širjenja dezinformacij oziroma zavajajočih ali pa tudi, ne, škodljivih informacij. Disinformation, malinformation, misinformation. Se pravi, pri slednjih dveh, ne, gre torej za informacije, ki morda niti niso nujno napačne, ne,
ampak niso pa uprit načrtovanemu odzivanju na pandemijo, niso uprit doseganju privolitve v bolj restriktivne ukrepe in torej niso v javnem interesu. Nezaupanje do uveljavljenih virov informacij oziroma skepso so pa najpogosteje povezali s tako imenovanimi teorijami zarot, ki so se večinoma vrtele in se še vedno vrtijo ne, okrog mogoče niti nepretirano znanstveno fantastičnih konfliktov, interesov in možnosti zlorabe znanosti. No, zdaj je pandemija konec, zdaj ne bi torej bila vsaj, kar se tiče ne, zdravstvene situacije, spet uveljavi regularna politika, spet bi se lahko kroženje informacij v javnosti sprostilo, ampak hiperprodukcija ne, v kombinaciji z dvema stranskima produktoma, ki sta priplavala zelo na površje tudi med pandemijo, se pravi dezinformacije in sovražni govor, to troje pa nekako tudi zdaj ostaja v središču pozornosti odločevalcev, ki se trenutno pravzaprav bolj nagibajo k reguliranju pretoka informacij in k detektiranju in k sankcioniranju sovražnega govora. Dost manj se pa, z mojega stališča žal, posvečajo medijskemu opismenjevanju, ki bi pravzaprav moralo opolnomočiti javnost, in tudi dvigniti ne, naša merila in pričakovanja glede kakovosti, vključno z verodostojnostjo informacij in nedopuščanjem sovražnega govora, tako v ne, teh samoniklih medijih, kot tudi v etabliranih javnih in registriranih korporativnih medijih. Zdaj, mimo grede, ne, ker je aktualna tema, bom dodala še to, ne, da za spoznanje, ne, da se v medijskem prostoru dogajajo avtoritarni premiki in da je odločevalcem trenutno bolj pomemben cilj filtriranje informacij. Kar se jasno levi iz korakov ministrstva za kulturo. Tudi, ja. Tudi, ampak zdaj sem hotla seči še malo bolj globalno ne, in omeniti, ne, da za to spoznanje o teh premikih ni bilo treba čakati na pandemijo, ne, konc koncev že več kot 10 let spremljamo usodo oziroma pregon novinarja in urednika Juliana Assangea, ne, ki v Združenih državah Amerike, čeprav sploh ni ameriški državljan, ne, želijo soditi za vele izdajo, ne, ker je pač njegova platforma objavila zaupne dokumente, ki pravzaprav razkrivajo ameriške vojne zločine. Okay, če malo zdaj zaokrožim tele misli, bi pa rekla mogoče še to, ne, da ta pogled na medije, ki nekako prevladuje v naši monografiji, je eden od možnih pogledov na medijsko krajino in je tudi pogled, ki se ga mogoče javnost, laična javnost, še vedno najbolj oklepa. Namreč gre za pogled, ne, ki predvideva, da smo bralci, gledalci, poslušalci, ne, da smo mi torej uporabniki medijev, da so mediji tukaj za nas in ne obratno. Raziskovalci pa vendarle ugotavljajo, ne, da pravzaprav prihaja do enega paradigmatskega premika, ne, ki ga doživljajo množični mediji, z njim pa torej tudi mi kot njihovi uporabniki, premika, ki ga prožijo, ne, digitalizacija, algoritmizacija, datafikacija oziroma upodatkovanje, ne, in sorodni procesi, ki v bistvu v temelju spreminjajo našo vlogo. Ne. Mi nismo več zgolj bralci, poslušalci, gledalci, uporabniki medijev, ampak pravzaprav sami postajamo vir. Vir podatkov, ki se prek medijev zbirajo, obdelujejo in tudi tržijo. Ne. Tako da pravzaprav ne, se medijska krajina sedaj seveda spreminja v smeri nekako vedno kompleksnejšega odnosa med medijem in njegovim občinstvom, ki postaja neke vrste transakcija, dvosmerna transakcija. In tudi ta proces je nekaj, kar je pandemija pospešila, intenzivirala, okrepila, ampak ni pa ravno podrobno gledom v poglavjih v naši monografiji. Drži.
od Wikileaksa še malce nazaj k pandemiji. Uh-huh, ja. Kot ugotavljate v knjigi, je pandemija še pospešila, poglobila spreminjanje te medijske krajine, o kateri so govorili. Ampak po drugi strani sta pa ravno v tem času, recimo radio pa televizija, sta si začasno spet povrnila tisto družbeno vlogo, kakršno v bistvu že dolgo niste imela. Bila sta v bistvu privilegirana kanala za komuniciranje z javnostjo. Ja, vsekakor. Ne. Pandemija je torej pomenila ne, vzpostavitev posebnega stanja. Jaz se nagibam temu, da ga imenujem izredno stanje, čeprav pri nas uradno izrednih razmer nismo razglasili. Ne. Pandemija je torej pomenila vzpostavitev stanja, v katerem je bilo potrebno doseči celotno populacijo, zaobjeti vse demografske skupine, preseči socialno-ekonomske, starostne in druge razlike in brzeli, skratka doseči slehernika. Ne. Verjetno ste se tudi vi že kdaj ne, zalotili ne, v misli, veste, recimo po Ljubljanski ulici, pa se vam zdi, da smo zdaj ljudje že kar malo spojeni s tehnologijo, vsi imamo telefone v rokah, oči so prikovane na te zaslone. Ampak v izrednih razmerah, ne, ko je pa treba res doseči prav vsakogar, so se pa tradicionalna množična občila še vedno izkazala za boljšo izbiro. Ne. In to niti ne, komercialne televizijske in radijske hiše, ampak javni servis, javni RTV servisi s svojo že zakonsko ne, zavezanostjo, verodostojnosti informacij in torej skrbi za javni interes. Zdaj, slovenski politični vrh si je med pandemijo sicer privoščil kar nekaj ekscesov, ne, tudi z objavljanjem in najavljanjem pomembnih informacij prek profilov ne, svojih najvidnejših predstavnikov na družbenih omrežjih, ampak vseeno mislim, da so bile to bolj ne, manifestacije neke Twitter happy objestnosti ne, in neočakanosti za zveste sledilce vladajoče politične opcije, pa tudi pravzaprav ne, za ravno tako budne kritike takratne Janševe vlade. Ampak splošno javnost... Govoriva o uživajte dokler lahko in podobnih. Ja, seta, to je bilo pa rečeno pravzaprav tudi pred kamerami. Ne. Je bilo, ne? Ja, tako. No, in pred kamerami oziroma v etru ne, so splošno javnost dosegle ne, tiste bistvene novice, bistvene informacije in eter in televizijski zaslon sta tem informacijam, ne, tistim prevodom twitteraških zapisov v tako podane informacije dal torej, ustrezno formo ne, in tudi prizvok verodostojnosti. Ampak je pa treba ne, dodati, zdaj pa se spuščam v konkretna poglavja naše knjige, ne, da so se mediji v tem privilegiranem položaju ne, obnesli različno. Ne. Ne samo javni servisi v različnih državah, ampak celo programske vsebine na javnem servisu so bile različne v tem pogledu. Ne. In to, kar lepo ponazori ne, trojček, ta prvi tematski trojček v naši knjigi, iz katerega je razvidno, ne, da je bilo marsikaj dobrega, ne, marsikaj izjemno dragocenega, recimo prispevek javnih servisov k vzpostavitvi in nekak, potem ne, kar nekaj časa trajajočemu izvajanju pouka nadaljavo. Zelo dragocena je bila ta posebna skrb za najbolj ogrožen segment populacije, se pravi za starejše. Ne? Češka študija primera govori o medijski utehi za starejše prebivalstvo, čemer so na češki javni televiziji namenili kar poseben, prav v ta namen vzpostavljen tretji program in tam predvajajo torej vsebine, za katere so očitno pravilno predvidevali, da bodo občinstva navdale z dovolj nostalgije, da jim bo to nudilo nekakšno uteho in tudi malo eskapizma. Marsikaj je bilo torej dragocenega, ampak marsikaj je bilo pa tudi ne, zgrešenega, dolgoročno kontraproduktivnega ali pa že celo kar sproti, ne, tako slabo sprejetega, da so se spet tudi pri nas ne, dogajali različni incidenti, kot so bili protesti, pa celo vdor, recimo v studio
na javnem RTV servisu. Ne. Zdaj, če bi ta trojček naših poglavij ovrednotila s športnim rezultatom, bi rekla 2-1 za kritike. Kar je po mojem mnenju kar na mestu, ne, ker so se javni servisi v bistvu zelo dobro obnesli, predvsem v vlogah, v katerih so odtegovali pozornost od pandemije, nekako preusmerjali pozornost od pandemije k iluziji normalnosti, k iluziji neke stare normalnosti. Ne. Iluzija nemotenega poteka pouka, iluzija družabnosti, ne, ki so se prej dogajale v živo, v studijih polnih občinstva, zdaj pa kar naenkrat te publike ni več bilo, studiji so bili opremljeni s pleksi stekli, kakršno v knjigarni še vedno imate, in podobno. Ne. Mnogo slabše so se javni servisi, vsaj po ocenah v poglavjih naše knjige, ne, obnesli pri informiranju o novi normalnosti v dnevno informativnih programskih vsebinah. Se pravi, v bistvu prav v tistih vlogah, ne, ki se tičejo izčrpnega informiranja javnosti, ne, kar se povprečnemu državljanu mogoče še vedno zdi osnovno ali pa najpomembnejše poslanstvo medijev. Ne. Vendar pa v izrednih razmerah to ni nujno tako, ne? Ampak o tem mogoče lahko še kakšno besedo kasneje. Zdaj bi sklenila to misel mogoče z ugotovitvijo, da je v naših študijah primerov postalo očitno predvsem to, da se je med pandemijo in to brez sprememb medijske zakonodaje močno okrepila naveza med politiko in mediji, med odločevalci in javnim RTV servisom. Celo do te mere, da bi bilo mogoče čisto upravičeno razmišljati o začasni transformaciji javnega v državni servis med pandemijo. Zdaj, če bi bila naša monografija še bolj mednarodna, ne, če bi recimo zajela tudi analizo medijev v ZDA, bi pa verjetno dobili posebno, ne, ilustrativno pogled v okrepitev naveze med mediji in korporativnim, posebno farmacevtskim kapitalom, ki predstavlja proporcionalno gledano najpomembnejši vir oglaševalskega denarja za ameriške korporativne medije. Zdaj, to je seveda zaskrbljujoč podatek za vsakogar, ki kljub pandemski tesnobi ni pozabil recimo na Noama Chomskega in njegovo teorijo o propagandnem modelu delovanja medijev. Ne. Ampak tudi, če Chomskega ne poznamo, ne, je ta podatek zaskrbljujoč, ne, za ljudi, ki operirajo tudi mogoče z bolj vsakdanjimi pojmi, kot je recimo konflikt interesov. Javni interes in zasebni kapital pač nista enakovredna partnerja, ne? Niti v izrednih razmerah, kot je pandemija. Drži. V prispevku, ki ste ga napisala s profesorjem Andrejem Lukšičem, se dotakneta koncepta sekuritizacije. Zdaj, v družboslovju ima ta izraz precej drugačen pomen kot recimo na finančnem področju, ker je tudi zelo uveljavljen. Na začetku je v polju družboslovja v bistvu predstavljal pojmovni okvir za analiziranje, za razumevanje varnosti. Nam lahko nekoliko podrobneje opišete ta proces, njegove namene, predvsem pa v bistvu implementacijo skozi konkretne retorične dosežke iz slovenskega vsakdana med pandemijo? Ja, gre za torej, politološki koncept, ne, z posebnega podpodročja mednarodnih odnosov. Koncept, ki ima že pravzaprav kar dolgo tradicijo. Ne? Pred dobrimi 30 leti so ga začeli razvijati predstavniki tako imenovane Kevenhavnske šole, Barry Buzan, Ole Weber in drugi. Temeljna teza, ne, zagovornikov tega koncepta je, da varnost oziroma grožnja, da to pravzaprav niso ne, objektivna dejstva, ne, ampak da so to diskurzivni konstrukti, ne, da je torej potrebna diskurzivna predstavitev, ki neko materialno dejstvo spremeni v tako imenovano grožnjo. Ne. Se pravi, to je pristop, ki
je torej umeščen v politološke vede, ampak si pri razmišljanju o teh konceptih obilno pomaga z disciplinami, kot so lingvistika, retorika in podobno. Zdaj, ni vsak pojav, ne, ki lahko ogroža človeško življenje, nujno tudi predmet sekuritizacije. Ne. In avtori, ki razvijajo ta koncept, ne, recimo omenjajo primerjavo med prometom in terorizmom. Ne. Če bi bilo samo število človeških žrtev, število izgubljenih življenj, glavni kriterij, potem bi seveda tudi nevarnost, ki jo predstavlja promet, morala biti predmet sekuritizacije. Pa ni, ne. Med odgovori, ne, zakaj je nekaj predmet sekuritizacije, nekaj pa ne, ne, različni odgovori se ponujajo na to, ampak recimo med njimi so tudi taki bolj, ne, cinični, ki pravijo, da sekuritizacija terorizma na primer ponuja tudi dobičkonosne priložnosti za akterje sekuritizacije. Ampak naj mogoče zdaj postavim to in bolj nazorno razložim kar preko pandemske sekuritizacije. Sekuritizacija je torej, ne, proces, v katerem akteri sekuritizacije z nekimi izbranimi govornimi dejanji ustvarjajo kolektivno, medosebno, intersubjektivno stanje negotovosti, tako da nek problem predstavijo kot grožnjo. Ne kot kakršnokoli grožnjo, ampak kot eksistencialno grožnjo. Grožnjo, ki preti nečemu, kar je zelo dragoceno, neka entiteta zelo dragocena, in zato, ker je to ogroženo, situacija terja izredne ukrepe. In upravičuje tudi dejanja, ne, nekako izven običajnih okvirov upravljanja, tudi političnega upravljanja. Se pravi, povedano še drugače, ne, sekuritizacija, ne, omogoči preskok iz običajnega upravljanja družbe, iz regularne politike v politiko izrednih razmer. Akteri sekuritizacije so pa tisti, ki trdijo, da so potrebni izredni ukrepi in si nekako pripišejo to pravico, odgovornost, ne, da te ukrepe načrtujejo in jih sprejemajo in potem skrbijo za njihovo uveljavljanje. Se pravi, da se sekuritizacija kot proces nekako sproži, ne, morajo obstajati, moramo najprej nekako razdeliti vloge v tem procesu. Ne. Se pravi, najprej mora obstajati nekaj, kar bo v sekuritizacijskem procesu predstavljeno kot vir grožnje. Potem mora obstajati neka entiteta, ki bo predstavljena kot ogrožena entiteta. Razvidna mora biti grožnja oziroma sekuritizacijski procesi morajo to grožnjo nekako predočiti, narediti oprijemljivo. Proces mora nagovarjati specifično občinstvo, ki mora biti torej upoklicano v to vlogo tega prejemnika teh informacij. Vse to pa seveda izvajajo akterji sekuritizacije ja, od uspešnosti vseh teh, ne, ali pa neuspešnosti teh postopkov je na vse zadnje odvisno, ali je sekuritizacija uspešna ali pa je spodletela. Zdaj v pandemski situaciji, ne, je bil najbolj očiten verjetno vir grožnje. Ne. Pojavil se je virus. Ne. V trenutku, čez noč dobesedno, so bili informaciji o virusu in pomankanju informacij o njem, pravzaprav polni vsi mediji. Ogrožena entiteta je bila pravzaprav tudi kar kmalu, kar eksplicitno artikulirana. Ogrožena entiteta je javno zdravje. Javno zdravje na globalni ravni, seveda smo sredi marca 2020 slišali, da ne gre več samo za izbruh neke bolezni z nekimi lokalnimi, ne, epidemijami, žepki epidemije, ampak da gre za
pandemijo, da gre za globalen pojav. Ogroženo je bilo torej javno zdravje, grožnja, ne, zaradi katere je bilo javno zdravje ogroženo, pa je bil kolaps zdravstvenega sistema. Občinstvo, ne, glede na to, da je šlo za globalni pojav, je bila torej svetovna populacija, populacija v celoti, ampak seveda, ne, ravno zaradi, ne, nekak porazdelitve naloge, nalog med sekuritizacijskimi akterji, je bilo to občinstvo nekak segmentirano. Ne, nekako bi lahko rekli, ne, da je bilo razdeljeno po znotraj nacionalnih okvirov, ne, znotraj posameznih držav so se ta populacija nagovarjala in torej nekako upoklicala kot občinstvo. Akteri sekuritizacije so bili pa torej logično znanost, ki je najprej se aktivirala v tistih disciplinah, ki se ukvarjajo z virusi, z boleznimi, s širjenjem virusov. Temu se je potem pridružila politika, ki je torej načrtovala ukrepe, s katerimi in sprejemala ukrepe, s katerimi naj bi se torej odzivali na širjenje virusa. In tretji, zelo pomemben akter sekuritizacije, so bili seveda mediji kot posredniki informacij, ki sta jih ponujali in ukrepov, ki so jih načrtovali znanost in politiki, mediji pa torej kot posredniki tega najširši javnosti. Ja. Z Andrejem Lukšičem v najni študiji tega, kako se je sekuritizacija implementirala v slovenskem kontekstu, izhajala pravzaprav iz hipoteze, ki se je ponajno potrdila v tej analizi, da je implementacijo sekuritizacije pri nas pomembno zaznamovalo akademsko ozadje dveh osrednjih figur med akteri sekuritizacije, in to sta bila takratni predsednik vlade in izbrani vladni govorec, ki imata med drugim skupno točko tudi v tem, da sta oba strokovnjaka za obramboslovje. Kar nekako naj jo je z Andrejem napeljalo na misel, ne, da verjetno je to pomembno nekako vplivalo na to, da si pri nas upravljavci ne, odzivanja na epidemijo niso v prvi vrsti zamišljali kot kako pomagati ljudem, ampak kako se boriti z virusom. Ne. Zelo hitro je nekako prevladal ta obramboslovni in v znanosti, ne, infektološki imaginari, namesto epidemiološkega. Ne. Se pravi, odziv na pandemijo si predstavljamo kot boj oziroma vojno z virusom, ne, ukrepi so orožje, borimo se proti širjenju virusa, zdravstveni delavci so vojaki na prvi bojni liniji, borimo se z okužbo in tako naprej. Ne. To podobje je zelo prevladalo, ne, v slovenskih medijih pri nekako posredovanju vsega, kar se tiče pandemije. Druga reč, ki smo jo pa, ne, tudi ugotavljala v najini študiji, je pa to, da so seveda potem bili na delu še neki dodatni retorični prijemi, ki so služili krepitvi vtisa eksistencialne grožnje. Ne? In dva od prijemov, ki jo dva recimo izpostavljava, izvirata naravnost iz literarne retorike, ne? To sta elipsa in hiperbola, ki tudi v vsakdanjem, ne, življenju, v vsakdanjem jeziku v bistvu nimata bistveno drugačnega pomena od literarno-retoričnega, se pravi elipsa kot izpust nekaterih delov informacij in hiperbola kot
poudarjanje nečesa, ali nečesa zelo pozitivnega, ali nečesa zelo negativnega. Ne? Se pravi, ti postopki so bili pri nas, ne? Pa pravzaprav tudi globalno, intenzivno upoklicani v tem smislu, da se je s pomočjo hiperbole poudarjalo tista dejstva o virusu in širjenju virusa, ki so nekako služila prepričevanju javnosti, da je zadeva resna, da je epidemija eksistencialna grožnja, da jo kot tako moramo tudi sprejeti. Elipsa je bil pa postopek, s katerim se je obravnavalo tisto dejstva, ki bi lahko delovala, pa mogoče tudi malo bolj pomirljivo in v tem smislu mogoče ljudi naredila malo manj dovzetne za precej restriktivne ukrepe, ki jih je sprejemala ne samo naša vlada, ampak pravzaprav vlade skoraj povsod po svetu oziroma povsod po zahodnem delu sveta zagotovo. Kar ugotavljava ne, v drugem delu najne študije je to, da ta implementacija sekuritizacije ni bila najbolj uspešna, ne? Da je sekuritizacija spodletela, kar smo videli, ne? Z vsem tem, s čemer smo se pravzaprav ukvarjali na začetku današnjega pogovora. Ne? Dodaten izbruh nekih neodvisnih glasov, nekih neodvisnih profilov, nekih neodvisnih interesnih skupin, ki so recimo za svoje poslanstvo vzele razširjenje informacij, ki so bile v posrednjih medijih premalo poudarjene. Se pravi, informacij, ki so mogoče ne, zmanjševale resnost eksistencialne grožnje. Po drugi strani ne, se spodletelo sekuritizacije seveda kaže tudi v protestih, ki smo jih bili deležni celo v več variantah ne, v slovenskem prostoru. Najbolj drastično pa zagotovo ne s tistim udorom v televizijski studio javnega RTV servisa, ko so ne, protestniki zahtevali, ne, da se medijski prostor odpre in da se vanj spustijo tudi alternativne interpretacije epidemiološke situacije. Če dovolite, ja. Bi se premaknili proti zaključku, pa se nekoliko dotakne vaše filma. Kajti neporadno so se v zadnjih 20 letih spremenile tudi gledalske navade. Stare hierarhije, ko je bilo recimo gledanje filma v kinu edino sprejemljivo doživetje, so se porušile. Ampak porušile so se pa se mi zdi v celotni kulturni krajini. Jaz na takih mestih, v takih kontekstih rada parafraziram Vinka Möderndorferja, ki je napisal pa čudovito knjigo, nihče več ne piše pisem. Ampak v bistvu je pa prav lockdown na neki način v dejanju legitimiral vse te strahove, ki so nas v bistvu navdajali ob invaziji novih digitalnih tehnologij, ki so prihajale zadnja leta, ne seveda samo v času pandemije. Ja, nihče več ne piše pisem, se v filmskem kontekstu sigurno lahko prevede v najbrž zaskrbljeno opažanje, ne, da nihče več ne gleda filmov v kinodvoranah. Ne. Zdaj, o tem se lahko seveda vprašamo, ne, a je to opažanje mogoče konzervativno, ne, a je to opažanje na nek način snobovsko, ne, a gre pravzaprav za neko poveličevanje kinodvorane kot nekega hrama visoke filmske umetnosti, gre mogoče tudi za ne, nesposobnost sprejemanja sprememb publike, ne, ki odrašča z vse več in vse bolj raznolikimi, majhnimi, velikimi, srednjimi zasloni. Ne. Zdaj, tisti, ki v filmu vidijo predvsem umetnost, bi na vsa ta vprašanja najbrž odgovorili pritrdilno, čeprav bi verjetno želeli, da se znevim tega rahlo vrednostnega predznaka. Ne. Ampak pandemija je pa pravzaprav pokazala, ne, da gre še za nekaj drugega. Ne. Ne gre samo za ne, ta odmik od idealnega prizorišča doživljanja estetike filmske umetnosti, ne,
ampak ne, da gre za izgubo oziroma pešanje neke socialne ali pa socializacijske vloge filma. Zdaj, ne, vsekakor je zaprtje kinodvoran po eni strani v epidemiološkem smislu legitimiralo ne, ta odhod iz kinodvoran, bolj kot karkoli, kdajkoli prej, ne. Ampak hkrati je pa zaprtje okrepilo željo po povratku vanje, kar je spet pandemiji ne, uspelo pravzaprav bolj kot kateremokoli ne, pred pandemijskemu ukrepu oziroma kateremokoli posameznemu filmu. Ne. Očitno ima ne, ta kolektivni ogled filma v kinodvorani, ki je med pandemijo postal nek ne, prepovedan užitek. Ne. Ma torej tudi socializacijski, ne, ne samo estetski čar. Zdaj, ne, ob tem sem pa pomislila še na to, ne, da v bistvu film, ne, bolj kot radio in televizija, že od nekdaj velja tudi za neke vrste preroški medij, ne, za medij, ki, za umetnost, ne, ki ve tisto, česar si družba še ne upa ali pa mogoče ne zmore priznati. In to tudi napoveduje na nek način. Tako, ne. Se pravi, film pogosto ne, sluti nekaj, kar prihaja. Ne. Zdaj, s tem sem malo parafrizirala Siegfrieda Krakauerja, ki je tudi ne, razmišljal o filmu in njegovih slutnjah ob izrednem stanju. Razmišljal seveda o nemški kinematografiji, v obdobju pred začetkom, pred vzponom nacizma in torej posledično kasneje začetkom druge svetovne vojne. Ne. In možno je tukaj ne, povleči paralelo ne, v tem smislu, da so tudi pred pandemijo, ne, kot ugotavljajo avtori v drugem trojčku v naši knjigi, nekako slutili. Ne, izredno stanje, ki ga bo pa prinesla pandemija. Slutili so ga s svojimi zgodbami, ne? Darko Štrajn recimo piše izčrpno o recimo o filmu Stevena Soderbergha, ne? Kužna nevarnost, filmu iz leta 2011, ki se danes po pandemski izkušnji zdi prav unheimlich, ne? Kako točno je napovedal vse, kar se bo kar se je potem zgodilo z izbruhom koronavirusa. Filmi so slutili te izredne razmere, seveda ne, tudi z že omenjenim eksodosom iz kinodvoran, ki si ga filmi kot taki seveda niso ne, želeli, ne, ga je pa spodbujal tehnološki razvoj. In končno ne, so filmi slutili to novo realnost ne, tudi s svojim načinom nagovarjanja gledalcev, ki terja če dalje manj kontemplacije, ne? Terja če dalje manj refleksije oziroma, kot ugotavlja Marcel Štefančič v sklepnem poglavju v naši knjigi, ne? To je način nagovarjanja gledalcev, ki v bistvu privzgaja ene posebne ne? Delovne navade. Delovne navade, ki jih potrebuje fleksibilen, projektno naravnan, prekaren delavec, ne? Se pravi idealni delavec, po njegovem to je idealen človek za preživetje v tem neoliberalnem okolju. Ja. Spoštovana profesorica, lepa hvala za te dragocene upoglede v pandemijsko medijsko krajino. Jaz vam želim vse dobro na vaših nadaljnih raziskovalnih poteh. Srečno. Najlepša hvala za povabilo. Upam, da se bo knjiga lepo brala, pa se vidimo ob kakšni podobni prihodni priložnosti. Hvala lepa.